Vlogo boš lep. Ja, to pa itak bom pazil, da sem lep. Se moramo odvaliti, gibovati še. Ta teden bomo tudi hudo koreografijo. Ja. Res, v bistvu je ful težek del, takole nekako boš dvignil roko. Ja. Pa sam takole rečeš hello. Zdaj pa ne vem, kako narediti to, ali tako, ali tako. Ček, da je prst, kot brz kore. Zdaj se moram učiti hoditi ko moški. Cel teden sem hodil ko baba, zdaj pa tako. Zdaj gremo pa nazaj. Ajde, nazaj. Najprej si se cel teden bogi revež matro, da bi bil ženska, ja. Zdaj pa ne moš nazaj. Ne. Kje problem? ja, hoja, zdaj se navadiš hoditi v petkah, pa se premikat, pa ženske gibe, zdaj možeš pa Daniel. Ne. Pa met jajca spet kar naenkrat. Ja, malo težava, ne? Malček. Kje pa težava tukaj pri Danielu Popoviču? Ne, besedilo je, pa tudi koreografija je res huda. Se vidi, da ima črnogorsko kri. Kaj pa je pri besedilu? Preprosto, nič. Besedilo, ki že obstaja 30 let. Zdaj malo sam piskat. Dobro, spet moraš malo jo tuliti, ko pes, volk. Ja? Ja. Tulo si beje tudi na vajah, kar poglejmo. Glavnem kot volkec. Hello, lahko je tudi pudel. v tej pesmi nisi rokerski volk, ampak si mali volkec, nežen in mehak. Med Axton in med Cher. Co zanimivo je, da bom skoraj po 30 letih pel ta komad, ker sem ga tam 83-ega, ko je bil aktualen na Eurosongu, pel v bolnici. To Julie na vse možne načine. A se kaj, daj pobožaš samega sebe tako? Ne. Daj si, daj si ljubčka, veš, ko si da sam ljubčka, tako si daš, pa se vam pobožaš. Ja, to je sem ljubčka, tako. Ik, dobro. Vidiš. Poglevaj. Ne ljubčka, daj. Jo, viš, koliko sem nežna. Poglevaj, kako nežen je Daniel Popovič. Zdaj še zadnjič malo povadet, tako kot volk. Ful dobro, ful dobro. A bi ti bilo lažje tuli, če bi bila polna luna? Polna luna bi bila super v bistvu, ne? Ker potem bi še par samic prišlo zagotovo zraven. Vidiš, pa bi še jaz prišel tuli. Še ti bi prišel. Še jaz prišel tuli, tako da. Izvoli odvigalo, dej si Duška na polno, sam ne mi po kotih lulat. Ne bom. Postavljamo se od Tomaža Klepača, da bi pozdravili Daniela Popoviča. Prišla i rekla hello. Pogledi su nam govorili više od riječi. Koda se zvijezda sa neba spustila meni na dlan. Znao sam samo njoj da zove se Julie. Prošetam sam pored mora, dočekam tako i dan. I zavolim more, da vrati mi Julie, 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 oh, Julie. Ajmo si zajedno! Klepač, Daniel Popovič. Kako si lepo tulo. Ja, vidiš, zato je bil komand popularen tudi v Trbovljah, ne? Ja, ne? Ja, Tanja, ti si iz Trbovelj, ne? Bravo, publika! Bravo!
lahko, a ga lahko, prosim, pokomentiraš po Trbovljih? Čaki, Marko, malo se vrnemo k resni temi. Kaj si ti prej v Trbovljih? Kaj? A ti reče, kdaj prši v Trbovljih, kdaj kaj gostovati? A, pozna, a veš, zbuta, se ni zbuta slagal. Lega, veš, ko ti bo rjakl? Veš, ko ti bo rjakl? A ti kaj dolgca, tukaj gubca? Ja. Epa. Ne. Ne, ne. Lega, lega, meni je bilo to všeč. Škogan, ja. No, pa Trbovljsko, kako ste doživela to pesem? Ja. Lej, publiko izpravne noge, ne? A, celo... Publiko izpravne noge. Ampak to je komad, pri katerem je tudi naš Miki začel, zdaj sva hotla že začeti po Trbovljih govoriti, zdaj moram prešaltati. Tudi naš kuža Miki je začel prepevati s tem. Res, Đuro je treniral Daniela, Daniel svaka čas tele boke, ne, tole, pravda ima remote control, tlele na bokih, ne. In je zapel, Đuro, in je naš Miki je zapel iz sobe, točno tako. Komar je oko, je dober. Boštjan, tebe tudi spravil na noge, ne? Zakaj? To je tak, tak hit, nepozaben, mislim, kuk rana mladost ali je bila, ne, ali smo bili otroci, vsi smo na to plesali, poplesavali in neverjeten hit, neverjeten hit. Super, jaz bi zdaj, če lahko primerjamo, Daniel, jaz lahko povabim, če stopite, sam toliko, da zraven primerjamo, jaz vam dam tukaj še mikrofon, ki se lahko obrneta. A je podobnost? A je podobnost? Ej, jaz sem vedel, da bo tukaj, jaz sem ga skoristil priliko. Kaj pa bo zaredil? Jaz sem 31 let sem čakal na to, takrat ga nisem mogel dobiti. A res, jaz sem bil fan, to je bilo noro, no. Ti si bil v bolnici, si prepeval to pesem? Zdaj me kar sram, ja, v bolnici smo prepevali, ja. Sem imel meningitis, pa sem... Evo, klepač. E, hvala. Dobro si to sklepal. A ni dobro. A čemo mi malo tako malo to migat, ne? Pa zraven še malo za pet. A čemo si trije? A lahko, Danje? Ne, to ne bomo, 100%. Pa dajmo, samo malo bolj. Pozdravljam žiri, ne? Vse je poznao se s moji dragi kolege. Mogoče smo se dvakrat srečali v življenju, ampak zelo vas poštujem. Pa tudi publiko, tudi tebi, Denis. Hvala, hvala. Hvala vam vsem skupaj, kaj me podpirate. Tudi, seveda, gostima. Brez njih šova ne bi bilo. Pa to je res, to je res. Alo, samo sam to dobimo. Ne, ne bom, 100%. Ne boš me nagovoril. Ne, ne bom. Ne. Dam 50 evrov. Danes se počutim dobro, tako da. Dam ti 50 evrov. Ne, 70. Brez denarja. Evo, ne pošlo. Dej mu za groz, reč mu, če mu je kaj dal cajt okrog. Veš, zakaj ne bo šlo, zato ker se nisem pripravil, ponovadi se pripravil. Ja, se opravičujem res. Se zastopam, Črnogorci se morate pripraviti. Točno tako. Ker je... Kora sem malo vlešt, veš. Ne boš kar začet, ne. Ok, potem pa hvala lepa za obisk, vas je zadev, ne. Vse najboljše. Hvala, Daniel. Joj. Ne se umivati. Ne. Ne, jaz se tudi ne bom. Ne. Jaz se tudi ne bom. Ok, zdaj pa za Klepača oziroma Daniela Popoviča lahko glasujete tako, da vtipkate zvezdica 323, zvezdica 1, lojtra in pritisnete kliči. Ali pošljete SMS G1 na 6446 ali pa enostavno pokličete stacionarnih telefonov na 090 9331 nič 1.